Živjo. Sem Matej Cepin in poslušate 27. epizodo podkasta Goreči grm. V njej gostim Slavi Snoj, upokojenko, ki je med drugim svoje življenje posvetila vrtcem in predšolski vzgoji, a pri tem ni šla po čisto običajni poti. Njene pedagoške začetke je zaznamovalo šikaniranje zaradi vere. Tako, ko je bila še sama osnovnošolka, kot tudi kasneje, ko je bila že vzgojiteljica. Ko pa sta z možem v poznih 80-ih že ustvarila dokaj udobno življenje in petčlansko družino, ju je življenje poklicalo v Beograd. Tam sta ponovno začela iz nič. Kot Slovenca sredi Beograda, v katerem so bili takrat Slovenci krivi za čisto vse slabo. Mislila je, da vrtca, za katerega je že v otroštvu doživela močan goreči grm, ne bo videla od znotraj nikoli več. Potem pa so se začele dogajati nenavadne reči, ki se jih splača slišati tam nekje v sredini epizode. No, na koncu je postala celo ravnateljica vrtca fantazije v Beogradu, a kaj, ko sta se po 17 letih z možem ponovno vrnila nazaj v Slovenijo, ponovno v nov začetek, v novo ustanovljeni vrtec Sončni žarek v Škofji Loki. Zgodba gospe Slavi je zgodba o tem, da se je za delati dobro potrebno potruditi, da se je potrebno za to zavestno odločiti, v dobra dela uložiti nek napor. Negativno pa se, pravi gospa Slavi, zgodi preprosto, kar samo od sebe. In ja, če se vam zgodba gospe Slavi zdi od nekod znana, ja, prav ste oganili. V čisto prvi, pravzaprav še poskusni epizodi Gorečega grma, je bil moj gost njen sin Janez. Vaša mnenja, vprašanja so kot vedno dobrodošla na mailu matej@socialna-akademija.si in pa v Facebook skupini Goreči grm. Pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejaniti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Pozdravljena, gospa Slavi. Dobar dan. Dobrodošla v mojem podcastu. Hvala za povabilo. Tole snemava v adventu, ki je čas pričakovanja novega začetka in začetki se mi zdi, da tvojo pot zelo močno zaznamujejo. V letu, mislim, da 91 si pustila vse in odšla v Beograd. Takrat se še najbrž ni vedel, da bo tudi v Beogradu vojna, da bodo tudi tam bombardiranja, ampak odločitev je bila vsem težka. Začetek je lahko tudi nekaj težkega, ne nujno vedno nekaj lepega, ne? Kakšna je bila tvoja izkušnja tega začetka? To je bilo leto 89. Ja, ni bilo enostavno, zakaj ne? Mogoče kot duhovnik se lahko preseli kot oseba. Mi smo bili pa družina, petčlanska družina. Že takrat. In preseliti celo družino je bil kljub vsemu določen podvig, določen pogum. Andreja je najstarejša, je imela takrat 10 let in najmlajša še ni dopolnila 3 let. Prav zaradi tega je bilo potrebno resnično, da sva se z soprogom pripravila oziroma ti pripravljen nikoli nisi za en takšen določen korak, ampak z neskončnim zaupanjem v Božjo previdnost v korak, ki se nam je zdel, da ga Bog pričakuje in želi od naju, to je bil pa tak trenutek, kjer sva čutila, da ne moreva reči ne. Vprašanje je postavil nadškof Perko, ki je takrat služboval v Beogradu. Vprašanje je postavil, ali bi kot družina bili pripravljeni se preseliti za druge družine v Beograd. In mi dva sva se na to vprašanje morala nekako odzvati, zda ali ne. Mislim, da nama je bilo čisto jasno, da če rečeva ne, to ne odgovoriva nadškofu Perku, ampak to rečeva Bogu. Zakaj? Zato, ker do takrat, poročena so bila 13 let, imela so že 3 otroke, hišo so ravno dokončevala, imela so čudovite službe, bila so tudi finančno preskrbljena, življenje, ki je lahko lepo že umirjeno začelo teči in takrat je prišlo to vprašanje. In nama se je zdelo, da vse to, kar imava,
to močno ljubezen med nama, to močno povezanost med nama, vse to materialno tudi, kar je bilo zraven, to ni najno, to je bil en dar. Ko smo prišli na svet, smo se rodili goli. Ko bomo šli v cveta, bomo odšli goli. Torej je bilo čisto normalno, čisto naravno, da sva razumevala tudi materialne stvari in vse, kar se nama je dogajalo v življenju, da je to dar. In Bogu reči ne, je bilo nemogoče. Zato sem se veseljem rekla ja. Ampak kako veš, da je govoril tudi Bog, ker najbrž sva že oba toliko zrela, da vse, kar reče določen župnik ali škof, ni nujno, da je to rekel tudi Bog, ne? Ja, to pa zato, ker sva mogoče kot družina. Zdaj bom povedala, kako je bilo v trenutku, ko sva se midva srečala z gibanjem fokolarov. To je bilo leta 81. Torej 8 let prej? Ja, 81 sva bila povabljena na prvo svetovno srečanje z družino v Rim. In tam se nas je zbralo 25 tisoč parov. Danes govorite o enem svetovnem srečanju je mala malica. V tistem trenutku, 81. leta, videti v svet zbran v športni palači, to je bilo čisto nekaj drugega. Ti naenkrat si stal poleg črnih, rdečih, rumenih, belih oseb, a ne? To ni bilo vsakdanje. Vso to kulturo, ki so jo prinesli sabo, ta jezik, ki so ga govorili in tako naprej, vsi smo bili izbrani v palači skupaj z papežom Janezom Pavlom II. In Kiaro Lubik. In mi smo cel dan poslušali od jutra do večera vso paleto življenja, ki ga lahko živi ena družina. Družina, kjer je vladal alkohol, kjer je bila droga, kjer so bile družine s posebnimi, ki so imele otroke s posebnimi potrebami, ločitve, potem so bile smrti v družini, družine brez otrok, potem mnogoštevilne družine, družine, ki so se zaradi recimo želje po življenju v misijonu, ki so se bile pripravljene seliti, tudi zaročenci, kako so se pripravljali na zakon. To je bila paleta in to so bile, glejte, cel dan mi nismo slišali lepot družine. Mi smo poslušali o alkoholu, o drogi in tako naprej, o težkih trenutkih, ki jih živi družina. Pa vendar v teh družinah, v teh očeh, v njihovem glasu mi smo zaznali srečo. Ker kot mlada družina, kaj smo si želeli, da bi bili srečni? In jaz sem rekla, ma, Andrej, kako bova midva očuvala srečo celo življenje? In zdaj, ko sva prišla tja, slišiš vse težke stvari. A naenkrat ti vidiš, da v njihovih srcih, v njihovih rokah je obstajal ključ do sreče. In se spomnim, kako sem rekla, Andrej, pa midva sva našla danes ključ do sreče. Je bil mož tudi tukaj navdušen kot isto, ti, ali? Isto. Oba sva bila navdušena, gledala sva se in sva se smejala, ker sva rekla, tudi naši otroci bojo imeli možnost biti srečni. Zakaj? Zato, ker sva videla v teh družinah, da so našli eno skrivnost. In kaj je bila ta skrivnost? Skrivnost je bila v Bogu, v bolečini. Bog kot Jezus na križu, ki je rekel, moj Bog, zakaj si me zapustil? In te družine so govorile prav o tem, o alkoholu in podobnim stvarem. Torej, Bog, zakaj si me zapustil? Ampak ta bolečina, ki je bila nezavržena, ampak bolečina, ki je bila sprejeta, se je spremenila v ljubezen. To je bila transformacija bolečine, kjer se ti ne ogneš bolečini, ampak rečeš, glej, Jezus, tudi to si ti izkusil. Torej, jo poskušam imeti rada v svojem soprogu, če je alkoholik. Jo poskušam imeti rada v bolečini, da nimava otrok. Jo sprejeti in narediti vse, kar je mogoče. Torej, če jaz živim v svojem življenju preizkušnje in sigurno pridejo, jaz vem, kako jih lahko transformiram, da se lahko transformirajo. Ker kaj je Jezus na križu v tistem trenutku naredil? Moj Bog, zakaj si me zapustil? Ja, zapuščen je bil od očeta,
in zapuščen od ljudi, zaradi katerih je prišel na svet. A v prav v tistem trenutku je on odrešil svet. Se pravi, ko je najhujše, to ni neka kazen, ampak je priložnost. Je priložnost. Za eno stvar, kaj odrešiti. Ja, je priložnost, da se v tebi samem spremeni, se transformira tista bolečina v nekaj svetega, v nekaj lepega. Kjaro Ljubih si ti takrat že poznala, sam po imenu ali osebno ali čist prvič slišala prvič, to ime takrat? Prvič. Ker potem je pa močno zaznamovala tvoje življenje. Zelo. Ne, cele vaše družine. Zelo je zaznamovala. Zakaj? Glej, v tistem trenutku, kaj smo mi slišali? Ljubi prvi. Imej rad vse, tudi takšne od sebe. Ljubi sovražnika. Alkohol je bil pošten sovražnik v hiši, naprimer. Pa to je bila revolucija, ki jo jaz do takrat nisem poznala. Ker kaj sem poznala? Živiš zase, dej, da zgradiva midva odnos, dej, da bo nama lepo, dej, da bova hišo zgradila, dej, kako bova finančno preživela, kako bova trtoto, midva, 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 midva. A takrat naenkrat slišiš, ljubi tistega, ki je poleg tebe, prvi ga imej rad. V tem trenutku pa si ti poklican, da ne misliš več nase, ampak vidiš drugega ob sebi. To je bila kjarina dediščina, revolucija. Čeprav razumem. Ja, je bila ljubiti bolečino in imeti rad prvi prijatelja, brata, ker prijatelj ne postane tako, ja ne? Če imaš ti rad prvi, potem se boš prvi približal drugi osebi. Ne boš čakal, da tista oseba pride do tebe. Boš prvi šel graditi odnos. Boš prvi popravil odnos, če si ga slučajno porušil. Naredil boš veliko lahko prvi. To pa košta, no? Sem to sem hotela reči. To ni enostavno. To boli. Graditi en odnos in imeti rad prvi. In zakaj bi človek prvi, šel v to bolečino? Zakaj bi pa to šel? Ja. Seveda, če nisi izkusil, potem ne greš. Ko pa ti izkušaš, izkušnja ti da eno moč, te postavi na noge. Naprimer, v določenem trenutku lahko dobim en obisk. Nekdo potrka na vrata, pride, ha, kaj imamo mi radi? Predvidljivo, načrtovano, kaj bom danes naredil, kam bom danes šel. A ne, vse imamo rado, radi eno rutino, en način življenja, ki nam odgovarja, ki smo si ga dobro splanirali. A ne? A v trenutku ti nekdo pozvoni na vrata. Greš do vrat, odpreš. V tem trenutku si presenečen, ne moreš reči, ja, sem vesel ali pa nisem, ne? Takrat se najdeš malo med dvema ognema, ne? Kaj boš naredil? Ti imaš vedno v vsakem trenutku možnost odločitve, ali bom to osebo sprejel z veseljem, ali pa bom ves čas mal kisu, a ne, ko bo ta oseba pri meni zdaj doma. To je odvisno od mene. In v trenutku, ko ti pozabiš nase in rečeš ne, v tem trenutku sem jaz prvi, ki imam to priložnost, da imam rad to osebo, ki je prišla, ker v njej živi tudi Jezus, potem boš ji naredil praznik, potem se boš veselil z njo, potem jo boš poslušal, bolečina tista, mogoče, ki te je na začetku stisnila, je izginila in na koncu kaj je ostal, en odnos. No, ampak kaj je bila konkretna potreba škofa Perka, ko je vaju povabil v Beograd? Čist na moški, fizikalni ravni povedana. V cirkvi so potrebovali družino, ki bi mogoče malo skrbela za druge družine. To so bila leta že sovraštva med jugoslovenskimi narodmi. In to v dobe ni bilo lahko. Ljudje po Srbiji in Vojvodini so že čutili, da se pripravlja nekaj težkega. Ljudje niso imeli več služb, niso imeli hrane. Siromaštvo, ki smo ga takrat dol doživljali, bilo strašno. In kamioni, ki so prihajali pomoči, nekdo je moral te stvari tudi transportirati potem naprej, da so prišle do ljudi, da so prišle do bolnic, da so, ker v bolnicah niso ljudje dobivali kosila. Dobili so, kot bi rekli za eno juho, z malo korenčka mogoče gor, ali pa kakšen košček krompirja, a ne? Kako boš najprej nosil Božje kraljestvo, če ga ne boš najprej s hrano? Najprej boš ljudi na hrano in to je bila naša prva naloga. In iz tega, ko smo resnično ali po noči, ali po dnevi, ko smo vozili te tovornjačke, avtomobile napolnjene in tako naprej,
kaj se je dogajalo med nami, koliko prijateljstva, koliko nepozabnih trenutkov smo doživeli, koliko so bili ti ljudje, ki so dobili eno stvar pripravljeni dati naprej potem. Spomnim se človeka, ki je za svojo plačo dobil 50 kg za nekaj mesečno plačo in dobil 50 kg sladkorja. In, v materialu, ne v denarju. V materialu, ker v denarju se ni dobila plača. Ne? Poznam eno doktorko, ki je dobila za plačo pol prašiča. In to polovico prašiča je na svoji rami nesla na avtobus, ki je šla domov, mestni avtobus. To je Srbija leta 89, govorimo zdaj. 90, ja. Pol 90. In potem je ta oseba prodala na avtobusu nekomu tega prašiča, ne? Da je dobila neki denarja. Ne? In so se pravim za ta sladkor, bil je čas Božiča isto. In ta družina je na kilograme stehtala sladkor in ga potem po celi vasi podelila, da bi za praznike, če bojo pekli pecivo, bojo lahko sladkor si posladkali življenje, no? Oziroma si ga olepšali, polepšali za praznike. Šlo je za revščino in prihajajoče, čutil se je že neka taka nemirni kotel vsega skupaj in v to it. Ne? A veš kaj, če je revščina, potem je tudi duhovna revščina. Ker kaj se zgodi? Če ti nimaš za hrano, če ti nimaš kaj, da daš na štedilnik, pa ne samo tudi moraš, kako bi rekel, ogreti stanovanje. Ljudje niso imeli drva, ljudje niso imeli olja. Iz kavča so deske pobrali, niso imeli potem kavča, ampak so ga lahko imeli zaradi njega, ne vem, en teden toplo stanovanje. No, ampak zanimivo je to, ne, ko greš na tako misijo, rečemo temu, ne, bi sodoben človek pričakoval, da seveda ti bojo pa tam nek dohodek za normalno življenje zrihtali, ne, ampak če prav razumem, vas ni nobena služba tam čakala ali pa neki tazga, se pravi, kaj, ali bilo treba dopoldne službo si ustvariti, popoldne pa prostovoljno delo, to je bila ideja vsega skupaj. Ja, škof Perko nam je obljubil za nekaj časa, da se lahko preselimo v ene prostore, ampak po štirih, to je bilo edino, kar nam je lahko obljubil, službo je rekel, pa si morate najti sami. Pa logično, da kot Slovenci v tistem času ni bilo možnosti, da bi mi prišli recimo v sistem. To je bilo nepojmljivo, to je nemogoče. A takrat je bilo dejansko, Slovenci smo bili že vsega krivi. A seveda. Ravno v tem času je bilo tako, da smo bili Slovenci resnično vsega krivi. Ni bilo strašno, če smo šli po cesti in logično smo klicali Janez, naprimer sina. Sinu date pa tak imen. Ja, prav Slovenci in vsi so pogledali za nami. A ne? In potem smo videli, da ne bo šlo drugače, kot da sami dva začneva razmišljati, kaj naj narediva, s čim naj preživiva, kaj bi bilo tisto, v kar ni potrebno veliko vložiti, pa da bo lahko, evo, preživela. In kaj to so bile naredila? Sveče nekaj, to ne? So bile sveče, joj, še danes so mi zelo v srcu, a ne? Ker nismo poznala tehnologije, nismo poznala, kje so to protržišča, kje se prodaja, kje se dobi sten, kje se dobi parafin, kaj sploh rabiš, nič niso vedela. Ampak to je bilo edino možno, kupiš parafin in začneš nekje ulivati. Samo da v Srbiji ni te navade. V Srbiji se sveče delajo na drugačen način, ne? Ne v plastičnih, kako bi rekel, kozarčkih, ja, karkoli. Ampak so navadne sveče samo, a ne? In to delajo v pravoslavnem svetu žene od duhovnikov, od popov. Torej je to tržišče zasičeno s tem, ne? Tako da smo morali se dost znajditi, potem tudi da smo ukraševali sveče. Veliko krat se nam je tudi zgodilo, da smo pustili parafin, ki bi lahko povzročil požar. In celo po enem letu tega dela se je zgodilo, da nam je tisti del, kjer prostor, ki ga je dal na razpolago župnik, ki je tudi Slovenec bil v tej cerkvi, smo imeli požar
ob 3 zjutraj so nas poklicali, gasilci so gasili, a ne? Na srečo smo cerko rešili. Kako in zakaj se je to zgodilo, sigurno sva nekaj pozabila, ne? Ugasnit parafin oziroma eno svečko. A ne? Veliko je bilo enih izkušenj, ki so istočasno nama osmišljale, zakaj sva mi dva dol. Kaj delava? Ma se delava sveče, zato da bomo preživeli. Po Sloveniji bi nam bilo veliko lažje. Zakaj sva tukaj? Ampak, se pravi, ta vprašanja, zakaj so prihajala tudi tam? Ja, na trenutke je prišlo vprašanje, zakaj? Ali Bog dovoli te preizkušnje zato, da se tudi mi dva istočasno, ko so odpirava na zunaj, ko so se odpirala ljudem, tudi mi dva odoznotraj gradiva. A kasneje je Andrej očel, so ga poklicali na nunciaturo, če bi lahko bil tam prevajalci in tudi šofer, da so rabili eno sigurno osebo. A ne? Andrej je prevzel potem to delo. Delo to je imel časni. Pa redno službo v bistvu. Ja, je imel redno službo in to je bilo veliko lažje potem. Jaz sem pa tudi prej si želela ostati še nekaj časa saj z otroki, doma, da bi se malo adaptirali, da bi malo pognali korenine v novo zemljo. Vedela pa sem, da mogoče v vrtcu, ki sem ga imela zelo rada prej v Sloveniji, kjer sem živela z vsem srcem, sem vedela, da verjetno se v vrtec pa nikoli več ne bom vrnila. Ne? Spomnim se tudi po tem požaru, ko smo ostali brez vsega. In naslednji dan, ne zvečer, jaz pravam, otroci, danes pa ne bo večerje. Zato, ker nimamo kruha. In mi smo šli, ampak smo bili mirni, ker na koncu smo verjeli v Božjo previdnost. Od nekje bo prišla. In potem smo šli k maši in jaz sem takrat prvič molila z vsem srcem, Oče naš, daj nam danes naš vsakdani kruh. To je pomenila služba, to je pomenilo kruh, to je pomenilo življenje, a ne, človeško življenje, da lahko živiš. In naslednji dan zjutraj, v 17:30, je prišel vlak, ker smo stanovali blizu železniške postaje, in na tem vlaku je bila oseba iz Makedonije, iz Skopja, ki je slišala za nas in so ji dali naslov in je prinesla na svoji rami 50 kilogramov moke. In ko smo mi odprli vrata in zagledali človeka, ki ga nismo poznali, mi smo se začeli smejati. Smo rekli, ampak nebeški oče, pa ti si, ti me, mislim, imaš smisel za humor, pa ni treba 50 kilogramov, a ne? In potem smo začeli kruh peč doma in veliko te moke smo razdelili tudi drugim in v istem dnevu je prišlo še 5 kilogramov moke in še popoldne 2 kilograma moke. In to je bilo ena potrditev, da smo na pravi poti, ne glede na preizkušnje, ki nas tudi so čakale na vsakem koraku. Med drugim so pa naslednji dan potem še iz Vojvodine prišli avtomobili. V teh avtomobilih vse vsa zelenjava, jajca, ne vem kaj vse v teh naših prijateljev, so pripeljali v naš dom in spomnim se, nikoli ne bom pozabila, ko je najmlajša tekla po hodniku, pa rekla, lej, mami, kaj nam je Jezus dal? Oni niso videli, da so to pripeljali ljudje. Oni so videli, da je to dal Jezus. In to se mi je zdelo nekako, lej, to je to. To je to, to je vzgoja. Vzgaja jih Jezus sam. Preko teh tudi malo težjih izkušenj. Ne? Ampak zelo fascinantna je pa potem, če se malo pošalim, tvoja pot od čistilke do ravnateljice vrtca. Ne? Sen se je potem tudi zate našla služba kot čistilka v vrtcu in potem je bila kakšna pot do ravnateljice? Slišala sem, da obstaja vrtec, ki bi potreboval čistilko. Jaz sem bila presrečna. Jaz sem rekla, ponovno bom lahko vonjala prostore vrtca, ki sem ga imela tako rada prej. In sem šla v ta vrtec, prijeli so me kot čistilko in lahko rečem, da sploh ni bilo enostavno, ne? Ker ti dejansko ne veš, kaj pomeni čistiti, ne? Koliko je teh malenkosti, koliko je, kaj vse je potrebno počistiti, s kakšnimi detergenti, kaj je vse potrebno, da si ti dober počistil
vsak kotiček, vsako stvar. Ne? Prej nisem nikoli o tem razmišljala. Ne? V Sloveniji, čeprav si bila že pedagoška vodja. Ne? Ja, jaz sem bila prej v Sloveniji pedagoški vodja enote in sem poznala pač svoje delo. In že v tem vrtcu, kjer sem bila pedagoški vodja, me je veliko stvari motilo. In veliko stvari bi rada popravila. Tu s čiščenjem v zvezi. Pa tudi čiščenje bilo potrebno včasih. Ampak zdaj, ko sem pa ostala v tem vrtcu in postala čistilka, sem videla to dragocenost. Kaj pomeni delo čistilke? Ma isto je bilo pomembno kot vsako drugo delo. En kamenček, če fali, če manjka v enem delovnem procesu, v eni firmi ali kjerkoli, nišče ga ne more nadomestiti. In ko sem tako čistila, ne, sem potem, ko sem vse končala, bilo je pozen zvečer, pa sem gledala, kako imajo urejeno v vrtcu, pa sem videla, da se da kakšna stvar tudi malo popraviti, malo urediti, malo po pedagoško, bolj osmisliti. Predhodno znanje v veljavo, ne? Ja, to je bila za mene največja radost, da sem lahko malo pedagoško potem osmislila določene stvari in čakala, če se bo kdo naslednji dan pritožil. Si bila kot nek Miklavš na nek način. Ja, ne? Pa se ni nihče pritožil. Pač naskrivaj nekaj ušpičilo. Ne? Ja, prav tako je bilo. Ne? No in potem to ni trajalo dolgo, mislim, da je bilo krok 2 meseca, ko je potem ena od vzgojiteljic šla k direktorki in je rekla, jaz bi pa zelo rada videla, da bi ta oseba ostala pri nas in delala kot vzgojiteljica. Ker se mi zdi, da je toliko smisla zdele naše delo, da mi brez nje ne bi bili več. In ona je rekla, ne, pa nimamo prostora, imamo vse zapolnjeno, a ne? S kadrom. Pa to si ti kaj namiganla komu ali ne, čist ne? Ne, čisto nič, sploh nisem vedela. Čist neodvisno od mene. In v bistvu priporočilo ene vzgojiteljice direktor. Ja, in ona je rekla, tako je direktorka, če bo ona odšla, potem tudi jaz grem, ker sem videla malo bolj osmišljeno, kako bi mi lahko v vrtcu delali. In direktorica je potem rekla, ja, potem lahko pride. Dala me je najprej na poskusno delo 14 dni, ker je šla ena na bolniško in med tem časom. Potem se je tudi izkazalo, da očitno sem bila boljša od nje, ne vem, kako bi temu rekla. V glavnem, takrat sem bila potem sprejeta in kasneje smo potem odprli zasebni vrtec. V kateri valuti je bila pa to pol plača? Ja, takrat so bili dinari. Ne v sladkorju pa prašičih. A ne. Takrat so bili v dinari in marke. Fasciniralo me je pa to, da to tvoje vzgojiteljsko poslanstvo je noro podobno Don Boskovim sanjam. Ne? Don Bosko, mislim, da je pri 9 letih imel sanje, ne? Da bo vzgajal mlade. Ti pa pri 12, en tak, temu bi jaz rekel, goreči grm, ne? Ko je skupina otrok šla v tvojem rodnem Zagorju mimo vaše domače hiše. Zdaj, ko sva v tem podcastu s tem naslovom, morava se tega nujno dotakniti, ne? Ja, jaz sem stala zraven hiše, ko je šla ta skupina otrok z gojiteljicama mimo. Jaz ne vem zakaj. Jaz sem ostala kot ukopana. Jaz sem jih gledala, vse je drugo izginilo. To je bil kot en trenutek večnosti. Jaz sem videla sebe med njimi. In to se mi je zdelo, ta občutek, močen občutek, ko se nekaj v tebi prebudi, oziroma ko se nekaj pojavi, kar je že prej bilo, nekaj, kar te zaznamuje. In ta občutek traja še danes. Če se jaz spomnim na tist trenutek, je kot trenutek večnosti, ki traja še danes in mislim, da bo tudi v večnosti. In te zaznamuje, ne? Si to. Si to. Jaz sem v tistem trenutku sem vedela, da želim postati vzgojiteljica in ničesar drugega. In zakaj? To je skrivnost. Ampak jaz vem, da potem tudi ni bilo tako enostavno, ne? Ker sem bila le otrok vernih staršev, kar je bilo pa za tisti čas, torej to so bila 70-ta leta, 60-ta leta, konc 60-ih leta, ne? Ker si s tem, če si šel v prosveto, bil prisiljen, da se odpoveš svoji identiteti, da se odpoveš temu, kar si. Da se prodaš, enostavno bom rekla, prodaš sistemu. In to je bil komunistični sistem, ki ni odobraval kristjanov, bi rekli,
Mi smo bili drugorazredni in to smo čutili že prej v osnovni šoli kot otroci. A ne? Po čem se je to recimo videlo? To je bilo potem, da smo recimo po velikih praznikih ali po nedeli smo bili poklicani. V razredu naj ustanemo in naj glasno povemo, kdaj smo bili pri maši. To je bilo ponižujoče. Je tudi kakšna sankcija potem sledila, če ste bili, ali je bilo samo ponižanje s tem v zvezi, da pač samo ponižanje. Stali smo sredi razreda in čakali, da so nas poimensko popisali. In mi smo čutili, da smo naredili nekaj zelo strašnega. Nekaj česar bi se mi morali sramovati. Pa nismo vedeli, zakaj. In ko sem doma povedala, sem rekla, pa kaj smo mi s tem naredili? Ko smo šli k mači, kaj se je zgodilo? In moja mama je samo rekla, nič, ti samo stani in povej, kako se pišeš, kako ti je ime, kot vedno, so vsi vejo, drugače pa bodi tiho. To je bil ves odgovor, ki smo ga imeli. Zato otroci niti jasno nam ni bilo. No, je bila kar trdna vera staršev, ne, v zadju, v resnici svem dana, ne, ker mnogi starši bi se splašili za svoje otroke, ne? Vse so se. Situaciji. In veliko otrok je prenehalo takrat hoditi tudi v cirkev. Ali pa k verouku. Kako pa ti doživljaš to vero tvojih staršev, pogumna, pokončna? Moj oče ni bil veren. A moja mama, ki je v mladosti izgubila že svojo pravo mamico na porodu, je umrla in za to mamico je ostalo še 5 njenih sester, je morala skrbeti za nje, za te sestrice. Potem je še ena teta za njih skrbila, tako da nekako so preživele, drugo so pa služile na kmetijah. In jaz se spomnim, ko sem vprašala mojo mamo in sem rekla, mama, kako je tebi težko, ko nisi imela svoje mamice? Pa verjetno ti je še danes težko. Ali ti je bilo sam težko takrat, ko je umrla? Moja mama me je samo gledala pa je rekla, jaz mislim, da vse, kar naredi Bog, je dobro za človeka. Bog je ljubezen, to moraš verjeti. Veš kaj, zdi se mi, moja mamica je rekla, je bila zelo pridna, zelo delovna, ni bila verna. In jaz mislim, je rekla, če bi ostala naša mamica živa, mi ne bi bile verne. A mislim, da je največja dediščina, ki jo lahko starši damo otrokom, vera. In mi smo preko te tete dobile vero. In to nas je vseh teh 5 sestrc rešilo, da lahko življenje živimo tako, kot ga živimo. In moj oče nikoli ni mami nasprotoval, kar se tiče vere. Je rekla, vse drugo imaš lahko ti doma. Vsem te bomo poslušali, se bomo dogovarjali, bomo. Kar se tiče vere, je preveč dragocena, da bi se lahko midva pogajala ali lahko vstaneva v tem dialogu. In oče je rekel ja. In nikdar otroci tega nismo začutili. Na konc, pred smrtjo 3-4 leta, je postal tudi sam veren. Čeprav je imel že prej najbrž kakšne probleme zaradi te mamine trme, ne? Ni imel? Ne. Pač popisovanje lastnih otrok in tako. Ja, v tem smislu ja, ampak nikoli ni, ničesa ni rekel. So ga vabili v zvezo komunistov in nikoli ni šel. Tako da mislim, da je tudi sam te odločitve nekako sprejemal v svojem srcu in se zavedal tudi situacijo, v kateri smo živeli ali pa so živeli, ja ne. Si pa potem že zelo hmal ob upisu na srednjo vzgojiteljsko, če sem prav razumel, videla, da je to se ti je potrdilo. Ne? Jaz nisem verjela skoraj, da je možno, da bom upisana zaradi sistema, v katerem smo živeli. Pa vendar, jaz sem čutila, da jaz se bom za določene stvari v življenju morala sama odločiti. Da mi pri tem ne more nihče pomagati. Če jaz želim na vzgojiteljsko šolo, verjetno me bo čakal določen boj, zunani in tudi notrani. Tudi jaz se bom morala odločati, da bom šla preko vseh hribov, ki mi bodo nastavljeni. In pri tem je bila zelo pomembna upora staršev tudi, mame, ki je rekla, lej, bo težko, ne vem, če boš uspela. Je rekla, ampak sem s tabo. Ne vem, jaz sem bila ponosna, vedno sem bila ponosna na to, kar sem. To, da sem imela to vero. Jaz, ko sem šla v šolo,
Jaz sem šla vsak dan mimo cerkve in za trenutek sem se ustavila pred Marijinim oltarjem. Kdo mi je to rekel? Pa zakaj sem šla? Ne vem. Jaz sem šla, ampak v tistem trenutku sem čutila tak mir v sebi. Dovolj mi je bil samo sekunda, 10 sekund, minuta, da sem se vsa pomirila v sebi in potem sem šla naprej. Ne vem zakaj. So stvari, ki jih ne znaš razložiti. Pa si pa še, čeprav razumem, na faks se upisala in tudi tam bila čist uspešna? Brez problema. Tam ni bilo pol nobenih takih problemov. Ne. Potem pa, ne. Če sem prav razumel, si pa v času že, v pedagoškem času že tukaj v Sloveniji, v Zagorju, bila nekoliko drugačna vzgojiteljica od ostalih. Ne? Se pravi, da se je ta poklicanost že na nek način izražala. Zdaj najbolj sem si zapomnil, da takrat ni bilo učnih načrtov še kaj dosto v vrtcih. Bil je letni program in ta letni program je bil vezan za letne čase. Torej, če je zima, zdaj bomo z otroki razpravljali v zimi, risali, se pogovarjali in tako naprej. To se spomnim, sem že sam hodil takrat. A ne? Je bilo tako? Od leta, tam ene, 79 do 83 sem bil sam uporabnik. Nič ni manjkalo. Ampak v en določenem trenutku, mi smo, recimo, jaz vidim v šolskem sistemu oziroma vrčevskem sistemu, ali je bilo to samo v Zagorju, to še danes ne vem, kjer se je čutilo, da se bolj ali manj čuti, da smo v družbi, da smo vzgojitelji samo, da imamo varstvo otrok. A to ni bila resnica. To je tudi izobraževalna ustanova. In to nas je motilo, to je izgledalo kot, a ne, v šoli se potem učijo in to tle pa samo eno varstvo. In to nas je, to nam ni bilo všeč, ne. In potem je v enem trenutku so rekli, izgleda so se tako določili, da so vsi direktori različnih podjetij in tudi šol, ki so obstajale na našem terenu, da so prihajali v vrtec in da so v vrtcu gledali eno, recimo, malo posebno uro, ki jo je ena vzgojiteljica pripravila, da bi poznali, kakšno je delo v vrtcu in kaj delamo v vrtcu. In direktorica, še danes jo vidim, ravnateljica, je rekla, ja, in Slavi, ti boš prva, lej, to naj bo zakazan pač, ker jaz sem vedno zakazan, ker sem bila drugorazredna, ker so vedeli, da grem v cirkev, a ne? Tudi, če so na aktivu, ko smo bile vzgojiteljice na aktivu, ne, so rekli ja in lahko rečemo, Slavi, da si bila zopet pri maši, ne, v nedeljo. Aha, in to se je na sestankih. To se je na sestankih glasno reklo. In še za eno drugo tudi. Jaz sem rekla, ma super, a ne, še ena druga, nisem vedela, da je bila pri maši. Sem rekla, super, a ne, bo imela več poguma, da rekla ja. In ona je rekla ja, ampak sem bila zadnjiča, ne. Se je ostrašila. To niso bili lahki časi. Si bil drugorazredni. No, in jaz sem lepo rekla, ja, sem bila in zvedeli so, da bom še šla. In zato je bilo veliko rečeno in potem zakazan kot, a ne, te čaka to in to. In tako sem jaz imela potem tisti prvi nastop in na prvem nastopu potem smo imeli, recimo, da smo pokazali, kako se mi učimo fiziko, na primer, in tako naprej. Ne. Ampak naslednji mesec je bila na vrsti druga vzgojiteljica. Ta druga vzgojiteljica, ki je bila na vrsti, je prišla k meni, a mi lahko pomagaš, ker si prvič tako dober naredila, a ne? Rekla sem, ne poveda. In tako se je potem valil kamen iz meseca v mesec in tako smo postali res eni prijatelji, pravi iskreni, kjer smo videli, da si pomagamo, brez da je kdo vedel, da si mi pomagamo in da smo zgradili ene odnose. Prav, tvoja inovacija je na nek način bila, da si zahtevne predmete, ki pol šele pridejo v višji stopni osnovne šole ali posrednji šoli, inovirala v vrtcu na nek način. Ne vem, na enostavni način, ki je bil prilagojen za predšolskega otroka. Ne? Nekaj kaj, dimnike ste izdelovali, pa gledali tam v Zagorju, kako se ja, dim vali, pa kako se zraku ne snaži. To je bil industrijski kraj. Sama industrija, ne? In otroci, veliko je bilo astmatikov in tako naprej, tako da je bilo dobro, da so tudi vedeli, kje so, kaj se dogaja, če je veliko industrije. In je prav, da je industrija, ampak tudi sa sabo potegne tudi stvari, ki so lahko škodljive za nas ljudi in da je treba tudi
ekološko skrbeti za naše okolje. In ti si to svoje vzgojiteljsko poslanstvo tako močno čutila, kot bi bilo danes, ga še vedno čutiš. Ne? In pol ta pot v Beograd te je v bistvu od tega odrezala. Ne? Nisi ti potem pravzaprav imela tudi dvomov, da greš zdaj stran, ne? Od svojega gorečega grma, ne? Ko si šla v Beograd? Nisem imela dvomov, ker sem rekla, če je Bog, če nekako Bog vidi, da je moje poslanstvo bilo že izpolnjeno, za mene je pomembno, da grem za Bogom. In zaradi tega se nisem spraševala. In potem, ko sem prišla v vrtec, resnično v Beograd... Potrdilo dodatno, ne? Sem dobila dodatno potrdilo in sem se vrnila v Beograd. Ampak mislim, potem ste vrtec pa ustanovili tam dol na novo, ne? Če sem prav razumel. Še vedno po 30 letih vrtec deluje, še vedno je dost, mislim, zgradba je velika za 110 otrok in za 20 zaposlenih, ne? Ampak to je bilo, se pravi, ti si bila tam čistilka in potem vzgojiteljica in pol si pa šla na svoje, če prav razumem. A ja, še v ta starem? Ne, ko sem končala z delom čistilke, potem smo šli v privat vrtec, kjer sem bila pa ravnateljica. Ker je bilo nekaj kaj kriminalnega v tistem vrtcu, ali kaj že, ne? Joj. Ja, to je bilo zelo težko, ne? Ker v tem vrtcu, kjer sem bila tudi kot čistilka, ne? Je ta direktorica, ki je bila drugače francozinja, je potem pobirala denar od določenih ljudi, ki so imeli denar, z namenom, da jim bo v tujini kupila, naprimer, če je šlo za dentalno, ne vem, da je potrebno mize, stole ali pa karkoli omare za zobozdravstvo, a ne, da jih bo lahko prenesla v Beograd. Ne. Ali pa, naprimer, eden je želel odpreti ginekološko ordinacijo. Stranski posel se je šla še malo. Ja, in potem so ljudje, logično, ker so dali po 100 000 mark takrat, a ne, potem so prišli in so... Določena oseba, prav ginekolog je prišel sekiro v vrtec in tako naprej, a ne. Mislim, ker so jim popustili živci, ker je bilo mislim, enostavno ostali so brez vsega, a ne. In potem na koncu so tudi to direktorico oziroma ravnateljico so jo dali v zapor, a ne. In potem so ostali brez otstva. Ja. Otroci so odšli, logično, starši so jih. In potem smo mi na tistem mestu, smo rekli, lejte, mislim, kaj ne naredimo zdaj tisti osebje, ki je bilo noter. So rekli, prevzemi in gremo naprej. In smo začeli od začetka. In tle si pol ti dejansko vstopila. Ja. Po koliko časa od čistilske karijere je bilo to? 2 leti, 3. V 2 letih si naredila tako premik. Ja, ampak to je bila zame najlepša izkušnja v mojem življenju. Zakaj? Zato, ker sem lahko na lastni koži doživela, kaj pomeni biti zadnji člen na lesti na tej sistematizaciji delovnih mest. Od vodstvene osebe in potem do čistilke, kako se počuti, ko grejo vsi mimo tebe, ko te samo pokličejo, ajde pridi in počisti tole, ne vem, zamenjaj tole, joj, tega pa nisi naredila in tako naprej. To, kar se ne dogaja med osebjem ponavadi v podjetju, do čistilk je mogoče malo drugačno obnašanje, a ne? In to mi je bilo nekaj najdragocenejšega, ker sem že prej v Sloveniji, ko sem bila vodja te enote, sem videla, kako so ljudje iz Bosne prihajali v Slovenijo, ker je bil naš kraj, industrijski kraj, ker je bil rudnik. In ljudje iz Bosne so na veliko prihajali, veliko se jih je priselilo. In te mlade žene, ki so želele delati, so prišle in so delale kot čistilke. To je bilo pomožno osebje, ki je potem pomagalo. In jaz tega nisem mogla nikoli gledati. Mene je tako pri srcu bolelo. Zakaj? Ker te osebe niso imele dostop do zbornice, kjer smo mi pili kavo, kjer smo mi lahko sestanek imeli. Je bila še ena dodatna drugorazrednost. Ne? Še ena dodatna. In jaz tega nisem mogla prenesti. In če smo imeli kakšne sestanke ali pa srečanja starši, smo rekli perici in šivili, da se šijejo halje za vse enake. Tako da smo bile vse oblečene kot vzgojiteljice. Smo imele uniformo in tudi one so imele.
in kako so se one počutile dostojanstveno. In potem v zbornici smo naprej pili kavo, nismo več delali teh razlik, ampak je bilo potrebno tudi vzgojiteljice pripraviti na to, da so bile pripravljene sprijeti čistilke v, ne? Ampak to smo lahko dosegli potem, ko so videli, kako so se obnašali starši. To je bilo nepozabno lepo. In potem v Beogradu, ko je ta vrtec nastal, ko si bila na poziciji ravnateljice, je tvoj misijon dobil še več smisla, še več potrditve, ali je bila to pač samo ena od možnih oblik? V vrtec so prihajali samo otroci pravoslavnih družin, ker je pač pravoslavni svet. In te starši, lahko si zamisliš, kako je to izgledalo, predno so prišli v dvorišče katoliške cerkve. Ker je bila ta zgradba v enem ogromnem dvorišču katoliške cerkve. In te starši so morali že prej v sebi premlevati in razmisliti, ali bi dali svojega otroka v ozračje, kjer je bilo malo katoliško. In prvo vprašanje je vedno, ko so prišli noter, ali je v to veruk, imate veruk? Smo rekli, ne, nimamo, to je vrtec. Res pa je, da jih vzgajamo z ljubeznijo. In tu so bili starši potem zadovoljni in resnično smo imeli vrtec vse čas polna. Ne? In pol so celo med bombardiranjem je bilo staršem bolj dragoceno, da bi bili otroci v vrtcu kot pri njih. Velik strah je bil prisoten. Ne? Mislim, ti enostavno nisi imel mej odprtih, nisi mogel iz zemlje, iz države in ko si pogledal na sabo nebo, je bilo zaprto, ker je bilo vsak večer bombardiranje. Ti si resnično bil v enem strahu in te starši so imeli v vsaki sobi televizor. In otroci so bili bombardirani od vseh novic, ker to je bilo zelo važno, da so slišali za vsako novico. Čeprav je bilo veliko lažnih novic. Ampak kljub vsemu oni so poslušali svojo televizijo. Ne? Ni bilo enostavno otroka imeti doma. Ne? Otroci so tudi v vrtec prihajali, ti Slovenci, Slovenci. Mislim, to je eno sovraštvo, ki so ga pili z mlekom, bi rekli. Ne? In starši so potem enostavno so rekli, ne, ni v redu, da so otroci doma. Glejte, odprite vrtec, prosimo vas in v tej oazi tega dvorišča nič se jim ne bo zgodilo. Mi smo se bali prevzeti to odgovornost, smo rekli, kaj če slučajno se zgodi, ker je bilo veliko nesreč. Kaj če se slučajno zgodi, da bombardirajo? Ne, so rekli. Mi zaupamo in verjamemo, da se tukaj ne bo zgodilo. In tako smo imeli poln vrtec. Duhovnik nam je potem samo lepo pokazal, kje je tista klet, če je bil alarm, da se lepo, da gremo v klet, pa so starši rekli ne. Vi samo ostanite, vsi starši, vi samo ostanite v igralnicah, kot da se nič ne dogaja, ker se vam ne bo nič zgodilo. Vi ste vsejen mal posebni. To je nekaj, kar potem smo, glede na to, da so nam starši to rekli, smo bili mirni in smo resnično tako v miru živeli. Tudi mi kot vzgojitelji, ker mi smo bili, kako bi rekel, to je bil skor mal mednarodni vrtec, ker smo bili vse, Hrvatice notar, Srbkinja, Francozinja, iz Amerike, Rusinka, Mađarka, Slovenka, ne, kot jaz, smo bile resnično zelo različne in različne novice so prihajale do vsake. Ne. Smo morali iti preko teh novic, ki so prihajali preko tega sovraštva, ki je vladal med vsemi narodi in smo se približevali ena drugi, tako da smo rekli, glej, ni pomembno, kaj se dogaja zunaj. Pomembno je, kdo smo mi. Pomembno je, kdo si ti, kaj nosiš v srcu, kaj doživljaš, kako se počutiš. Kako bomo rešili lahko te težave? Nekega dne se bojo rešile, ampak važno je, kaj se dogaja med nami. Če bomo mi uspeli iti preko tega sovraštva, potem bomo mi lahko te odnose, ki smo jih med sabo zgradile, dale otrokom. In to je bila kot izkušnja vsakodnevna. Zjutraj je bila prva stvar to, si slišala novice. Ampak le, mi nismo to. Kot da nismo slišali, v redu. In potem smo resnično lahko otrokom dale vse, kar bi
Jaz sem sigurna, da ti otroci niso bili zaznamovani sovraštvom. Po 17 letih ste se pa z družino vrnili v Slovenijo in ti si potem v Škofji Loki odprla vrtec Sončni žarek, ne? Ja, nisem ga jaz, to je župnik, je odprl župnijski vrtec. Jaz sem pa prišla, ko je vrtec delal že 2 leti. A, že? Aha. Ja, potem smo začeli tudi v našem vrtcu začeti te medsebojne odnose, a ne? Ker to je najvažnejše. Kaj lahko dava zdaj drugim? Samo to, kar imava mi dva med sabo, mislim. In tudi otroci lahko dobijo to, kar se dogaja med nami. Če bomo mi osebnostno rasli, če bomo mi gledali na stvari zdravo, razumsko, potem jim bomo to lahko realnost lahko dali. Se je pa to potem tudi transformiralo in poimenovalo kot pedagogika skupnosti, kot en pedagoški koncept? Kjara Lubik je že takrat govorila o skupnosti, a ne? Kdaj se skupnost gradi? Ko mi dva začneva graditi nose med sabo, ne? Tako smo rekli, ljubi prvi, mejrat vse, ljubi sovražnika na koncu koncu in tako naprej. To so recimo besede, ki jih poskušamo dati v življenje. In ko ti tako živiš, ti nekako, ali pa recimo mi v vrtcu, ko tako živimo, ma to je čudovito začutiti, kaj pomeni ta skupnost. Ni potrebno, da imam jaz vse talente, da imam jaz vse sposobnosti. Ali pa ti, kot če bi bil vzgojitelj, ni potrebno, da imaš vse. Ti imaš ene sposobnosti, drugi ima druge, tretji ima tretje sposobnosti. Ko pa jih damo skupaj, pa nam nič ne manjka. To, kar imamo, to, kar znamo, vsi lahko živimo svobodno, se veselimo talentov drugega, bolj ko to gradimo, vidimo, kako ljubosumje izginja, kdo je boljši, kdo na tem delovnem mestu, kdo ima več talentov, kdo je to. To ne obstaja več. Zakaj? Ker tudi tista, na primer, ki je zdaj uspela eno umetniško delo narisati, na primer, imamo likovno pedagoginjo, ampak nikoli ne rečemo, kdo je to naredil. Oh, Mojca je to naredila. Ne, nikoli to ne rečemo. Zakaj? Ker idejo je dal nekdo drug. Mogoče, ki je bilo potrebno prinesti barve, bilo potrebno ne vem kaj, zato da bi skupaj kot popravil še idejo, ali pa obnovil idejo, ali pa dogradil, ali pa karkoli, je bil spet nekdo drugi. Je bil spet nekdo drugi. In na konc, kdo? Mi. Če mal provociram, ravno komunizem, ki te je v otroštju tako zaznamoval, je zdaj pa postal ena taka temeljna ideologija. Provokciram mal. ja, nič ni individualnega, vse je skupno, ne? Ja, ne. Ni čem tako. Je razlika med tema? Vsak ima svojo identiteto in vsak jo mora imeti od nas. Vsak je posameznik pred Bogom, s svojimi talenti, z svojimi darovi, z vsem, kar je svojim karakterjem. Tudi karakterci nismo mi sami izmislili. Nihče od nas. Se pravi, komunizem je bil za to, da je vse skupno, ampak obenem tudi, da moramo biti vsi enaki. Medtem, ko tako, pedagogika skupnosti ima pa to obdrži od komunizma, ampak to skupno dosežemo v medsebojni raznolikosti, tako ki jo je. Dopuščamo. Ne? Tako je. Samo, če si to, kar moraš biti, v tej svobodi, v tej kreativnosti, v tem presegajočem enem duhu, takrat lahko potem tudi daješ in tudi prejemaš. A ne, da si ti, potem tako kot je bilo v tistem času, kaj so bili vrtci? Mi smo sprejemali otroke v vrtec. Zakaj? Da bi nekega dne glavice smo jim polnili sistemom, da se bodo obnašali tako, kot je sistem želo. Kje so bile osebnosti? A ne? Vsak posameznik je bil ne, je služil sistemu. No, kritiki bi rekli, da tudi neoliberalistični vrtec sedanji to dela isto, ne? Se pravi vzgaja. Ja. Otroke za poslušnost sistemu, ne? Vzgojitelji danes na fakultetah ne dobijo tistega, kar bi morali dobiti. Danes vzgojitelj ne ve, kdo je in kam mora iti, kje je njegova pot, kje je njegova vizija, kaj je pedagogika. Pedagogika je na nek način vodič,
je tisti, ki vidi vnaprej, ki ima tudi določeno vizijo. Mi zdaj vsi vidimo, kam gremo. Poglejte, koliko je beguncov, koliko je tega preseljevanja narodov, kako nismo več tisto, kar smo bili. Probamo še meje zapreti, a ne, da ne bi bil udor tujega sveta, ampak ne bomo za dolgo vzdržali. Torej, pedagogika je tista, ki mora videti v prihodnost, ki mora videti in pripraviti otroke na tisto, kar jih čaka. Ne more, da potem se že zgodi vse, ja zdaj bo pa še pedagogika malo priceplala tam v zadi, a ne? Pedagogika je kraljica znanosti, ker pedagogika je potrebna v zdravstvu, je potrebna v politiki, vzgoja, politiko, je potrebna v medicini, je potrebna v ekonomiji, je potrebna na vseh področjih znanosti. Torej, kdaj bi morala pedagogika že videti v prihodnost? Vsem tem, kar se že zdaj dogaja, kako sprijemamo begunce, kako, na kak način jih vidimo, na kaj, če se tudi nam zgodi, da bomo nekega dne pregnani, kako, kaj sploh vidimo, koga se bojimo, bojimo se drugega, drugačnega, bojimo se druge vere, bojimo se, smo v strahu, smo negotovi, smo v enem svetu, ki ni stabilen. Nas je nekako tudi s COVID-om in z vsem nas je vrgul iz ustaljenih tirnic. In v takih situacijah se mi ne znajdemo. In poglejte, ker se ne znajdemo, kaj se dogaja. Vsa ta različnost naša je skočila, izskočila je ven. Ne znamo živeti z dialogom, se pogovarjati med sabo, se znamo, znamo izgubiti določeno idejo ali pa za misel ali pa za tisto, ki stojimo ali pa znamo mogoče ja, biti tudi zviti ali se znamo prodati ali se znamo, kje bomo lažje prišli nekje ven. Torej, kaj smo naredili v zadnjih desetletjih za vzgojo? Vidim, da imaš kljub penziji, kljub penzionerskemu stažu še kar dobro vizijo vzgoje. Me zanima, si zdaj tudi če kaj aktivna na področju vzgoje ali si bolj ali manj v kontekstu domačega praga? Sem doma, po drugi strani pa, kako bi rekla, nekaj, kar čutiš v sebi, eno pot, ki ti jo nekdo odpira, tisti poti ti ne moreš reči ne. In ta pot je zelo dinamična, ne? In te dinamike sem se jaz vedno v življenju veselila. In dokler da bom lahko, bom z veseljem, se borila za te ideje in delala za to, da bi se ljudje na svetu počutili dobro, da bi se zavedali tega, da je graditi boljši svet naša naloga. Ravno to je želelo biti moje zadnje vprašanje. Kaj je tisto, kar v življenju po tvoje res šteje? Zdaj, če greva čez tvojo zgodbo na različnih krajih, a je bil kakšen skupni imenovalec tega? Trudit se za dobro. Eno primerjavo sem slišala enkrat, ampak je čudovita. Če imaš gajbo jabolk in med vse zdrave, čudovite jabolka in med njimi je ena gnila jabolka, vse te čudovite jabolke ne uspejo to gnilo jabolko pozdraviti. Ampak ta gnila jabolka bo okužila vse druge jabolka. To pomeni, da sovražiti, mogoče lagati, ali pa ne vem, katere besede bi zreka, negativne, jaz vidim, da je to lažje. Pač mečeš iz sebe tisto, kar pač ti pade na pamet. Skrbeti za dobro, delati dobro, pa je potreben napor. Za dobro se je potrebno odločiti. Ko pa izkusiš, da ima dobro sadove, potem je ni stvari, ki bi te lahko zamajala, ker takrat postaneš srečen. A vsi želimo biti srečni. A srečo nekje drugi iščejo, nekateri iščejo v negativnih stvarih, v sovraštvu, v ne vem v čem. Iščejo jo, hrepenijo po njej, radi bi bili. Ampak obstaja za to samo ena pot, ker samo Bog je ljubezen. Samo kjer je dobro, kjer je dobrota, samo tam je Bog. Mi ga pa iščemo na tisočih koncih. Ne bomo ga našli. Torej, obstaja samo ena pot in zakaj ne bi šli po tej poti? In ta pot ti da srečo.
tako, kot si rekla že v sredini najinega pogovora, ne? Ko ti pozvoni na vratih, imaš dve možnosti, ne? Ali rečeš ja ali pa ne. Ja. In ta ja je ponavad težji od ne. Ampak osrečuje. Ja. Hvala lepa, Slavi, hvala za to zgodbo in upam, da bo tvoja karizma še kar nekaj let zdravila gnila jabolka, čeprav to ni možno, ampak v Bogu je vse mogoče. Ja, hvala Matej za povabilo. Veselilo me je.